Pregled v znanost. Profesor Zupan, vaše sodelovanje na Kemijskem inštitutu je seveda dolgoletno, predvsem pa tudi vaše spremljanje v znanosti ne tako samoumevnih stvari. Ne? Tokrat ste v okviru 8. tedna Kemijskega inštituta predavali o vprašanju, je kaos samo nered, in nas popeljali od nekje prvih v okviru nekih svetovnih religij, dokumentiranih legend, da se je vse začelo iz prvotnega kaosa v različnih oblikah, v potem nek človeški red, a neki je kakor tok red, da ni več kaos. Ne? V 19. sploh pa v 20. stoletju, da ne govorim v današnjem 21. stoletju, pa je pojem razvoj razsežnosti pojma kaos dobil ekstremen zagon. Torej od prve polovice 19. stoletja, leta 1838, nek francoski teoretik objavi strašno zanimivo trditev, v bistvu tudi neke sorte enačbo, in to v času, ko naš pesnik France Prešeren piše zelo prefinjene pesmi o izgubljeni ljubezni Julije. Ne ve, kaj ne, na ta ovot rečem. Dejstvo je, da se pravi umetnost in znanost sta v nekem smislu se oplajali druga z drugo, vendar sta seveda hodili po različnih poteh. To, kar je Verhulst delo leta 1838, je bil poskus opisa, kako se razvijajo različne populacije, začenci s človeškim rodom in pa tudi z drugimi živimi biti. V nasprotju z Malthusovo teorijo, da pač človeštvo raste eksponencialno in da bo zmanjkalo hrane in vseh resursov in da bo seveda nastopilo težko obdobje, je Verhulst prišel do posebne enačbe, ki se danes imenuje logistična enačba, pravzaprav je že on takrat imenoval logistična enačba, ki je pač povedala oziroma se je dalo razbrati, da je rast populacij omejena, da se navadno vedno omeji z neko maksimalno vrednostjo, ki jo podpirajo samo seveda resursi, torej dobrine na voljo in pa seveda vse stvari, ki so potrebne za življenje, torej da je navzgor omejena, ta enačba je sorazmerno zelo enostavna in takrat je seveda ni bilo časa oziroma ni bilo niti možnosti za nadaljne raziskave take enačbe, matematično je izjemno enostavna, danes si rečemo tangens hiperbolikus, se pravi zelo gladka krivulja, ki je na obeh straneh zelo blizu osem, v umestnem delu pa narašča najprej eksponencialno, potem linearno in potem zopet logaritmično upada. Torej, sorazmerno enostavna enačba, ki nima nič posebnega in je bila ta enačba pač dolga leta, da ne rečem stoletje, sprejeta kot taka in se z njo ni noben posebej ukvarjal šele kasneje, pa so videli, da ima cel kup zelo zanimivih lastnosti. Kako se je pa potem naprej to razvijalo? Treba povedati, da sama enačba, ki jo je Verhulst dal, pač on jo je prvi uporabil, potem so pa se s tem niso ukvarjali in se je s to enačbo začelo ukvarjati šele v 20. stoletju. In sama enačba ni toliko pomembna, kot kako pridemo do nje. Torej, če jo gledamo iterativno, torej, da iz ene točke te krivulje izračunamo naslednjo, potem vidimo, da je vedenje rezultatov, ki jih dobimo s tako imenovano iteracijo, torej da iz ene točke začunamo naslednje, iz tiste, ki smo začunali na drugem koraku, začunamo v tretjem koraku in tako naprej, torej da delamo iterativno, da je rezultat takega iteracijskega postopka v bistvu nepredvidljiv od določenih parametrov naprej. In ravno ti parametri so potem značilni za določene pojave. Recimo, če gledamo to Verhulstovo enačbo, je od parametra 3 naprej se krivulja razdeli na dva dela, potem od 3,5 parametra 3,5 se razdeli na 4 dele, tako naprej potem na 8. Zmeram hitreje se te delitve vrstijo in na koncu postane napoved te enačbe
kaotična. To pomeni, da je lahko napoved neke zelo enostavne matematične funkcije, se pravi v bistvu kvadratna iteracija, iteracija kvadratnih števil, izjemno nepredvidljiva in lahko rečemo, da je kaotična. In kaos, če gledamo zdaj na to moderno teorijo, v bistvu pomeni to, mi govorimo seveda zdaj o determinističnem kaosu, torej o kaosu, ki izvira iz zelo dobro določenih matematičnih formulacij. Torej ne o kaosu, kot je recimo si ga predstavljajo religije ali pa filozofi ali pa kdorkoli, ker je vse v neredu in ni nobenega reda, nobene zakonitosti. Moderna teorija kaosa študira kaos v determinističnih, torej v popolnoma določenih sistemih. In definicija, moderna definicija determinističnega kaosa je to, da zelo majhna sprememba začetnih pogojev izjemno močno vpliva na rezultate, ki jih da ta deterministični sistem. To vidimo lahko recimo pri vremenu. Da majhna sprememba vhodnih podatkov izjemno močno vpliva na rezultate. No, omenili ste matematiko, ne? In seveda to, da najmanj, kar lahko rečemo, obstaja več vrst rabe besede kaos, ne? Ki je sicer grškega izvora, če se ne motim. Ne? In seveda vlogo matematike, ne? Ki je pač znotraj nekih določenih, kot ste rekli, determinističnih sistemov, reševala pač na visoki ravni abstrakcije problematiko teorije kaosa. Ne? Znotraj katerih drugih spoznavnih sistemov pa je teorija kaosa, ki je še zelo uporabna? Zdaj, težko reči, da bi bila teorija kaosa uporabna. Moramo ki se jo aplicirano, tako. Ja, vedeti moramo, da je v bistvu treba paziti na to, ko hočemo karkoli napovedovati s pomočjo enačb, oziroma sistemov enačb, recimo to so običajno v svetu, danes modernem svetu tehnike, raziskav in podobno, so to diferencialne enačbe, bodi si mehanike, električni tokovi, plinske enačbe, karkoli že, laserski vesolje, skada kakršne koli enačbe gibanja, vse te enačbe, ki opisujejo stanje, so diferencialne enačbe višjih redov. Linearnih je so razmeroma zelo malo, torej kvadratne, ko bi še tako naprej. In vse te enačbe, če jih v nekem smislu iteriramo, ko jih želimo napovedovati, ko želimo napovedovati bodočnost iz njih, so večinoma, velika večina, so izjemoma občutljive na začetne pogoje. Torej, če iz začetnih pogojev, pa ne bo to napovedovanje bolezni, napovedovanje vremena, napovedovanje, kako se giblje vodni tok, napovedovanje gibanja planetov, napovedovanje gibanja delcev v reaktorjih, skada kakršnokoli napovedovanje, je izredno težko napovedljivo. In to je tisto, kar povzroča v znanosti izjemne težave. Zato je treba izjemno pazljivo interpretirati tudi rezultate takih napovedi. To je bistvo teze od Lorenza, ki velja za očeta moderne teorije kaosa, ko je rekel, da sedanjost napoveduje prihodnost, kar pomeni, da enačba napoveduje rezultate za dalj časa, vendar je dodal, da približek sedanjosti ne more napovedovati približne prihodnosti, kar pomeni, da približek sedanjosti lahko pripelje do rezultatov, ki so popolnoma drugačni od nekega drugega približka, čeprav so si ta dva približka zelo blizu skupaj. To je osnova moderne teorije kaosa, na to morajo biti tako pozorni, tako raziskovalci, ki karkoli napovedujejo, kot ljudje, ki na nek način verjamejo v moč napovedovanja znanstvenih rezultatov. Sodobna, torej tudi že v 19. stoletju, v drugi meri, ampak sploh pa v 20. stoletju, teorija kaosa je sesula kartezijansko predstavo tudi o urejenosti
naprimer vesolja, ne, v pač astrofiziki, temu vlada kaos, ne, ampak eno bolj zanimivih spoznanj, ki ste jih nam posredovali na predavanju, je bilo pa v redu, iz kaosa nastane neke sorte red, ne, pač, ampak da znotraj časovne komponente reda, potem po nekih vijugavih poteh, pravzaprav nastane kaos. In to je točno to, kar ste rekli, da ne moramo napovedovati prihodnosti, naprimer v tem v prejšnjem primeru, vremena. Ja, vse to lahko vsak človek tako vidi, recimo pri biljardu, ki je, če gledate biljard, ali pa imate popolnoma definiran sistem, imate krogle, imate ki pod določenim kotom, z določeno hitrostjo udarite, vendar nihče ne more napovedati, kam se bodo krogle razletele, ker je izjemno, ker vi ne morete tako natančno določiti ne kota, ne hitrosti kija, ne položaja, s katerega bo udaril kroglo, da bi lahko izračunali dejanske poti. Vi lahko imate približek tega, se pravi z neko določeno natančnostjo, in če vi vzamete v račun, vzamete toliko izračunov, da pokrijete vse te natančnosti, boste dobili rezultate, ki se popolnoma razlikujejo med seboj. In če vi ne veste začetnih pogojev in praktično v naravi mi nikoli nobena meritev, ampak nobena meritev ni absolutno natančna, zato ne moremo nikoli v nobenem primeru določiti natančno, kakšni bodo rezultati. Lahko seveda pri določenih problemih določimo za nekaj časa, kakšne bodo napovedi. Vendar je to izvezano z zelo velikim študijem, z zelo velikimi znanjem, predvsem poznavanjem pojavov, kako vplivajo majhni rezultati na same krivulje in pa same enačbe. Vendar je treba vedeti, da majhna sprememba začetnih pogojev v večini sistemov matematično natančno določenih povzroči tako velika razhajanja, da jih v bistvu za napovedi ne moremo uporabiti. So pa vsi seveda natančno determinirani za tiste začetne pogoje. Omenili ste determiniranost sistemov, ne? Ja. Ampak ena od zanimivejših opredelitev in spoznanj sodobne teorije kaosa je, da je nepredvidljiva lastnost definiranih sistemov, pravzaprav deterministični kaos, ne? Torej kaos po domače rečeno. Ne? Kaj pravzaprav to pomeni? To je tisto, kar sem prejle povedal, da imamo natančno znano matematično povezavo. To, kaj pomeni matematična povezava? Da lahko za vse vrednosti spremenljivk, torej za vse vrednosti spremenljivk lahko izračunamo rezultat. Natančen, in med temu lahko rekel, absolutno natančen, torej za vsako, recimo, če imamo enačbe, ki imajo tri spremenljivke, štiri, pet, ali pa samo dve, ali pa tudi samo eno, če želite. Spremenljivko, če jo damo v to matematično enačbo, mi lahko natančno izračunamo končno vrednost, natančno. Za kolikor hočemo naprej. Problem je v tem, da če mi malo spremenimo to začetno vrednost, moramo celoten potek računanja ponoviti od začetka in je rezultat lahko zelo, zelo različen od tistega, ki smo ga dobili prej, z malo spremenjeno začetno vrednostjo. Če imamo seveda spremenljivk več, se to pri vsake spremenljivke pozna in so rezultati lahko popolnoma različni v različnih oddaljenostih od časovnih razdaljah od začetne točke. Kar pomeni, da je približek, ker so pa meritve, s katerimi mi ponavadi meritve, ki jih dajemo v enačbe, opremljene vedno po fizikalnih zakonih, vedno opremljene z določeno napako, pomeni, da so rezultati opremljeni seveda z nedoločenostjo glede na sam sistem. To je, sistem je determiniran za natančno določene vrednosti. To pomeni determiniran. Se pravi, funkcija, matematična funkcija je determinirana, natančno determinirana za vsako vrednost. Vendar je za vsako drugačno vrednost drugačna. Problem je v tem, da za malo drugačno začetno vrednost dobimo
lahko zelo, zelo močno različno ali pa drugačno vrednost od predhodne. Tu je problem. So pa vse natančno določene. Torej, z spoznanji teorije kaosa so se bavili na področjih razvoja populacij, ne? Konc koncov začela sva s tema, ne? Ampak v sodobnem svetu, pač, ko je poznavanje mikroorganizmov seveda izjemno napredovalo, tega posebej ni treba poudarjati, a ne? Se pa računa s pomočjo spoznanj teorije kaosa tudi razvoj organizmov, naprimer virusov. Ne? A se ne uporablja za to tudi verjetnostni račun oziroma najbrž še kakšni drugi? Kaj je vloga, torej spoznanj teorije kaosa pri računanju, razumevanju razvoja virusov, naprimer? Predvsem to, da mi ne moremo iz začetnih meritev, ki jih imamo v začetku, torej recimo na začetku razvoja epidemije, na začetku govorim, torej na začetku, ko vi recimo dobite neko bakterijo, nek virus, karkoli že, nek živ organizem, ki ima recimo reprodukcijsko vrednost, prva stvar, ki je, jo ne poznamo natančno reprodukcijske vrednosti, vemo samo, da je velika. Se pravi, da se, kaj s tem, razvije iz ene populacije, se v naslednji generaciji lahko razbije dvakrat, trikrat, pa ne vem koliko krat več individualnih osebkov virusa, karkoli. Ne vemo točno. Že z tega stališča, ker tega ne vemo točno, je neko, kar sicer poznamo krivulje, po katerih se razvije, vendar če ne poznamo osnovnih parametrov, je rezultat že tako in tako šibak, še zlasti pa ne, pri vrednostih, ki daja lahko za zelo majhne razlike teh parametrov popolnoma različne rezultate. To pomeni, da sicer teoretično popolnoma definiran razvoj ne da rezultatov, ki bi jih lahko uporabili. In to je problem. Mi lahko to napovemo za mičkano obdobje naprej, za majhno obdobje naprej, recimo, kaj se za eno generacijo lahko še malo napovemo, ali pa lahko ugibamo iz rezultata, kakšna je bila reprodukcijska vrednost. Se pravi, iz populacije ugibamo nazaj, kakšna je bila reprodukcijska vrednost. In tako naprej. Lahko seveda delamo poskuse, vendar je natančne ugotovitve, natančne napovedi izjedno težko dati. In to je vsa znano, da temu rečemo, mi predstavljamo v kaotični sistemi, nam predstavljajo praktično nerešljivo težavo za napovedovanje bodočnosti. Mi lahko gotovimo, da je morda nek sistem bolj stabilen, drug pa manj, vendar pa kdaj se bo točno ta stabilnost nehala, je pa to izjemno težko napovedati. Se pravi, trenutek, ko se bo ta stabilnost nehala. Ne? No, vi ste pri razlagi mejnikov sodobne teorije kaosa, predvsem že omenjeni Edward Lorenz, akter 20. stoletja, umrl je leta 2008, omenjali to usporedno z razvojem seveda kapacitet računalnikov. Ne? V prvi polovici 60-ih je on, prikazali ste nam na ekranu, takratni kompjuter računalnik, ki ga uporabljal, ki je stal, bil je izjemno težak, stal je blizu sedanjih, malo manj kot pol milijona ameriških dolarjev, ne? Ampak ne gre toliko za nekovo ceno, kot za to, da so z razvojem računalnikov, torej zmogljivosti, šele lahko uspeli priti do nekih določenih spoznanj. Ker končni štanci, seveda pri vhodu podatkov, je treba potem, če jih multipliciraš, ne, ogromne količine podatkov izračunati. Ne? Ja, kako je to potekalo? To je ravno problem, če kaotični sistemi se pojavljajo v sorazmeroma drobnih intervalih naravnih vrednosti. In tu je ravno problem, kot smo rekli, če za majhno spremembo dobimo velike razlike. In če želite ugotoviti vse možnosti, ki jih daje nek sistem, ga morate secirati po izjemno, izjemno majhnih korakih. In to preprosto z svinčnikom in papirjem ni mogoče. Že samo dejstvo, da je Lorenz, ki je
prvi se soočil s tem problemom, ugotovil šele po polletnem delu, kaj je narobe z njegovimi rezultati, ker so prvo mislili, da se je računalnik pokvaril, da je kakšna žarnica pregorela, da je bilo kaj s temperaturnim, s hlajenjem narobe. Skratka, ko so izklopili vse napake računalnika, ugotovil, da to ni bila napaka računalnika, pa da je bila to napaka tega, da je dal kot vhodni podatek nekaj tisočink premajhno ali pa preveliko vrednost, za katero se domneva, da to sploh ne more vplivati na rezultate, da se to je kazalo, da je tisočinka razlike vhodnega rezultata, vhodnega podatka dala rezultat, ki je bil za faktor 20-30 premaknen, potem se je začela dejansko razvijati teorija tega determiniranega kaosa. Tu je bistveno in se ga ne da bolj poudariti je to, da majhne razlike, da niso pričakovali, da dokler ni računalnik zmogel izračunati tisoče in milijone različnih majhnih razlik, ker zato bi potrebovali 20, 30, 40 let, da bi nek človek s svinčnikom in papirem računal vse na 5, 6, 10 decimark natančno, neke diferencialne enačbe. Šele takrat, ko lahko računalnik naredil toliko milijonov operacij, se je to videlo, kako lahko majhna razlika vpliva, kako majhna razlika lahko vpliva na velike rezultate. Jaz lahko povem, da sem v svojem recimo študijskem življenju leta 63, ko sem delal za izpit iz matematične fizike, računal na računalo, sklopljeno nihanje dveh nihal, nelinearno sklopljeno nihanje, sem računal 3 tedne, praktično noč in dan, da sem zračunal 35 korakov, ene same, oziroma 2 krivulji hitrosti in pa odvoda te hitrosti pospeška. Se pravi, za 30 točk sem potreboval 3 tedne, da sem jih izračunal in za razčunanje takih krivulj, za izračunanje, da vidite sploh kaos v nekih takih sistemih, potrebujete tisoče in tisoče krivulj, ne točk, krivulj. Jaz sem pa računal 3 tedne, samo 2 krivulji. Ne? Tako da, danes je pa to danes je to v manj kot stotinki sekunde se to zračuna. Ne? V predavanju ste in tudi danes v tem pogovoru omenjate urejeni kaos in determinizem. Ne? Ja, določenost. Torej, določenost, ne? Kakšno je razmerje med rabo teh dveh pridevnikov v zvezi s kaosom? Determinizem se nanaša na enačbe. Ne? Enačbe so determinice, že to pomeni, da so določene. Ne? Vi imate enačbo, ki je definirana. Krivulja, kvadratna, parabola, premica, diferencialna enačba, ki je zvezna in kot se reče, gladka, če tako rečemo, nima konic, zvezna, odvedljiva. To je deterministična, zdaj tudi, če ni odvedljiva, ampak skratka, enačba, funkcija, karkoli že imate v matematiki, je determinirana, torej določena za vsako vrednost x, lahko imamo tudi področje, ker ni določena, ampak se ve, deterministična je na področju, kjer je zadeva definirana. In na te enačbe, ki so definirane na določenem področju, dajejo lahko kaotično nepredvidljive rezultate. Je celotna zgodba, ne, tega. Omenili ste pred koncem vašega predavanja tudi število 10 na 100, ki ne bi bila optimalna opredelitev snovi v matematičnem jeziku. 10 na 100 razpon od 1 do 10 na 100 je vrednost, se pravi kakršnokoli vrednost ali pa število nekih objektov, število dogodkov, pa število česarkoli v znanem vesolju od začetka vesolja do konca se giblje v redu velikosti 10 na 100. V tem redu od nič do 10 na 100. To pomeni, da realno, karkoli gledamo, realnega, ne matematično, ampak realno, torej fizičnega, materialnega, se z faktorem 10 na 100 neha. Se pravi, če gledate na vse delce celotnega vesolja, od začetka vesolja do danes se recimo giblje v redu velikosti 10 na 100.
Ne? Se pravi, z matematiko, to, ko pa vi računate, gre se pa lahko do 10 na minus 200 ali pa 10 na minus 300 in je 10 na 100 je z matematičnega stališča majhna številka. Ne? Profesor Jure Zupan, hvala za to vašo razlago v tem pogovoru, ki sem ga pripravil Goran Tenze. Hvala lepa. Pogled v znanost.